Danes v Pomurskem dnevniku. Odprtje doma starejših Rakičan. Soboška bolnišnica dobila nov aparat. Marijana Gombot Stotič darovala kri. Prekmurci brez točki z Primorske. Jutri bo spremenljivo oblačno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. V Rakičanu je minuli petek potekala slovesnost ob otvoritvi prenovljenega doma starejših, ki je največji tovrstni javni zavod v Pomurju. Prenova matične enote doma je bila sofinancirana z evropskimi kohezijskimi sredstvi. V Rakičanu so minuli petek slavnostno prireditvijo otvorili prenovljen dom starejših. Uvodne besede so bile namenjene direktorju doma starejših Rakičan Zoranu Hoblaju, ki se je v uvodu dotaknil zgodovine nastanka doma starejših Rakičan. Dom je bil ustanovljen leta 1951, ko je začel delovati v prostorih Rakičanskega dvorca Batanji. Leta 1978 se je dom preselil na sedanjo lokacijo matične enote v Rakičanu. Stavba pa je bila večkrat dograjena, zadnja faza je bila končana v letu 1983. V letu 2012 in 2013 smo uredili enoto za stanovalce obolele za demenco in izvedli energetsko sanacijo celotne stavbe. Izvedli pa smo tudi investicijo nabave toplotnih črpalk, vse to pa nam danes omogoča energetsko vzdržnost stavbe. Hoblaj pa je še dodal, da so s prenovo zmanjšali tudi kapacitete, s tem pa prenova še ni končana. Je bila pred prenovo 271 postelj, danes pa imamo skupaj z enoto za začasno namestite 237 postelj. Skupna kapaciteta našega doma sedaj znaša 360 postelj v treh naših enotah. Kljub izvedenim investicijam pa prenova naše matične enote še zdaleč ni končana. Trenutno opremljamo stavbo še zadnjimi podrobnostmi, od napisov, rož, slik, plisejev v pisarnah, oglasnih tabel. Lahko bi rekli s tistimi stvarmi, ki na koncu dajo pečat in vsebino izgledu stavbe. Pred nami pa so novi izzivi, ureditev fasade, ureditev okolice, ki je bila praktično v celoti uničena v lanskem neurju, ureditev kuhinje in skladišča, ki nista bila predmet prenove, ter ureditvijo enote za demenco, ki jo bomo prilagodili ostalemu izgledu notranjosti prenovljene stavbe. Župan mestne občine Murska Sobota Damjan Anžel se je direktorju Hoblaju v imenu občine tudi zahvalil za opravljeno delo. V poteku celotne prenove doma in vsega, kar je zajemala, nam je predstavil direktor Zoran Hoblaj. Sam bi pa rad izkoristil današnjo priložnost in se mu v imenu mestne občine Murska Sobota iskreno zahvalil za predanost svojemu delu in zelo pomemben prispevek, ki ga skupaj s svojimi srčnimi sodelavcami in sodelavci v obliki skrbi za naše starejše občanke in občane namenja naši skupnosti. Zahteven in dolgotrajen projekt najprej energetske prenove, nato pa celovite prenove doma je zahteval ogromne energije, direktorju pa je v tem obdobju bila zaupana za pol leta še vloga podžupana v upravljanju funkcije župana mestne občine Murska Sobota. Skupaj s sodelavci ste dnevno premagovali številne izzive, prestali selitev v popolnoma drugo okolje, ki ste ga po svojih močeh naredili prijazno stanovalcem in se vsakodnevno prilagajali novim situacijam. Vsi imamo pred očmi tudi razdejanje na takratnem gradbišču, ki ga je povzročil orkanski veter in še dodatno otežil nadaljevanje del. Zdaj je vaš trud poplačan. Minister za kohezijo in regionalni razvoj Aleksander Jevšek je ob tem poudaril, da prenova in modernizacija doma pomembno prispeva k dvigu kakovosti življenja in oskrbe starejših v regiji. Uvrščamo se v sam vrh evropskih držav po uspešnosti črpanja evropskih sredstev in tudi zaradi takih projektov, kot je ta, je to uspelo. Danes bo pomemben dan, danes vesel dan in resnično hvala ti Zoran in ekipi in vsem stanovalcem. Toliko lepih trenutkov sem kot župan tu preživel ob božičkovanjih, različnih drugih dogodkov, da sem počaščen in vesel, da sem lahko danes del vaše družbe. Murskosoboška bolnišnica pa je minuli petek dobila nov aparat. Gre za mobilni ultrazvočni aparat, ki ga je doniralo podjetje Krka, kateri bo prispeval k izboljšanju zdravstvene oskrbe otrok in mladostnikov.
Otroškemu oddelku splošne bolnišnice Murska Sobota so v petek slovesno predali mobilni ultrazvočni aparat, ki bo, kot so dejali, bistveno prispeval k izboljšanju zdravstvene oskrbe otrok in mladostnikov. Donator aparata je Krka Novo mesto, kjer so ob tem dejali, da se zavedajo pomena najvišjih standardov zdravstvene oskrbe, še posebej, ko gre za najmlajše paciente. Vrednost donacije znaša 21 000 evrov, na začetku predaje pa se predstavnici Krke zahvalil strokovni direktor bolnišnice Dušan Kovač. Res sem Krka, naša največja firma in za zdravnike daleč najboljši partner oziroma zaupanje vreden zdravil. Vsake donacije se v teh časih, ki si jih sami ne moremo privoščiti, iskreno veselimo, še toliko bolj, da v tem času za naše najmlajše, to so otroci, ki bodo s tem imeli verjetno izboljšano diagnostiko, bo lažje zdraviti, tako da ne vem, kaj ne povem, hvala za to, ta vaš prispevek ob tem vašem obeliju in upamo, da bomo tako dobro sodelovali še naprej. Pred kamero pa smo dobili tudi predstojnika otroškega oddelka Zdravka Roškarja, ki je izrazil hvaležnost za to dragoceno donacijo ter nam povedal in zaupal, za kakšen aparat točno gre. Gre za donacijo prenosnega ultrazvočnega aparata do MIFAI. Aparat v bistvu vsebuje 3 sonde, ki se lahko priključijo bodi si na tablico, bodi si na prenosni mobilni telefon. Omogoča nam, da lahko preiskavo opravimo v postelji, v inkubatorju. To je prednost, se pravi mobilnost, hitrost vključitve in pa seveda kakovost slike. To so v bistvu prednosti tega aparata. Mobilni ultrazvočni aparat bo omogočil natančnejše diagnoze in zdravljenje ter tako pripomogel k boljšemu zdravju in hitrejšemu okrevanju otrok, pa je dodala Mojca Prah Klemenčič, direktorica regije Slovenija Krka. Danes smo se v bolnišnici Murska Sobota oglasili z namenom, da simbolično predamo v uporabo prenosni ultrazvok, ki je povezan z našo donacijo ob 70-letnici Krka. Namreč Krka, lahko rečem, da se vseh 70 let prizadeva skupaj z zdravstvenimi delavci za zdravje ljudi in za kakovostno obravnavo bolnikov. Z donacijo in zdravstvenim ustanovam pa pomagamo do sodobne diagnostične in druge zdravstvene opreme. No, letos, ko Krka beleži 70 let, je bila odločitev, da bo ta donacija povezana z vsemi 12 pediatričnimi oddelki bolnišnic. No in tako smo v dialogu z bolnišnico Murska Sobota s vodstvom in z vodstvom pediatričnega oddelka prišli do tako rečem, zaključka, da je to ta prenosni ultrazvok. No in danes ga simbolično predajamo. Danes v dopoldanskih urah je na enoti za transfuzijsko medicino Marjana Gomboc iz Murske Sobote že 100-tič darovala svojo kri. Ob tem jubileju sta ji čestitala tudi župan mestne občine Murska Sobota Damjan Anžel ter direktor splošne bolnišnice Murska Sobota Roman Radkaj. V dopoldanskih urah je Marjana Gomboc iz Murske Sobote na materinski dan že 100-tič darovala svojo kri. Za ta datum se je odločila, da si bo ta jubilej najlažje zapomnila, je povedala. Glejte, to sem tako ciljala. Ko bom dala točno na materinski dan in te bo mojega poslanstva konec. Lejko bi šla malo plej, ampak sem se pač tako odločila, ker si bom najležej, pa tudi za skos zapomnila, pač na materinski dan sem zaključila moje poslanstvo 100-krat darovanja krvi. Za krvodajalstvo pa jo je po njenih besedah navdušila že njena mama. Glejte, delala sem v Muri 40 let. Moja mama je bila krvodajalka in ona me je navdušila. In tako sem jaz ostala pri tun, ker sem stalno mislila, moram pa nekšo poslanstvo imeti, ker je koristno, kada nikako mi nekaj pomagalo. In tako sem ostala, sem tudi dosta jih pripeljala, coj krvodajalcev. In glejte, z leti leti to tako ostane, pa samo enkrat prideš do stotke. Ja. Gospa Marjana velja za zelo pozitivno osebo. Predvsem zato nas je zanimalo, kakšen je recept za ohranjanje takšne pozitivne energije v teh časih. Glejte, nika ne pomaga, ko si ti žalosten, pa če merem, pa ne vem, ka. Ti moraš stalno gledati na sebe, biti nasmejani, dobre voli, ker to te dela pozitivnega voček, drugače to ne gre. Po 100-tem odvzemu krvi je dejala, da se počuti dobro, saj se zaveda, da je s tem dejanjem nekomu pomagala ali celo rešila življenje. Tukaj pa se bo njena pot krvodajalstva ustavila. Počutim se zelo dobro, najbolje pa zato, ker znam, ko sem marsikomu pomagala,
rešilo življenje, ali bilo kakšno bolečino, ali operacijo, vse nema veze. Ne? In to je meni tako še eno zadovoljstvo, ker dejansko moram končati. Če bi še rada dala, pa se počutim, kaj bi mogoče še lejko dala, ampak em šo je tu. Ob tem jubileju sta gospe Marjani čestitala tudi župan mestne občine Murska Sobota Damjan Anžel ter direktor splošne bolnišnice Murska Sobota Roman Radkaj. Po odvzemu krvi ter čestitkah pa je sledila še majhna pogostitev, saj je gospa Marjana dobila tudi svojo torto. V 22. krogu prve slovenske nogometne lige Telemach so se mursko-soboški nogometaši odpravili v Koper, kjer pa se žal ni končalo po njihovih načrtih. Ekipa Kopra je bila boljša z 2-1. In kaj je tokrat šlo narobe, je po tekmi povedal trener Mure Anton Žlogar. Mislim, da bom rekel ekipa, ki je v trenutnem stanju, ko smo mi, ko se boriš, kakorkoli potrebuješ točke, zato da se čim prej podlepiš in dobiš dva tako naivna zadetka, praktično iz nepriložnosti, je potem težko. Drugače tekma je bila, po mojem, precej izenačena. Na 0-0 smo imeli dve lepi priložnosti, nekaj več strelov smo imeli, ampak take napake nas drago stanejo in sigurno se potem teže vračati v tekmo. Mi, da treniramo v redu. Jaz tudi fantom nimam z tega vidika kaj zameriti. Včasih, bom rekel, v nekih takih ključnih trenutkih tekem sprejemamo slabe odločitve, dosegamo premalo zadetkov, preenostavno dobivamo zadetke in to sigurno ni v redu. Nič, potrebno je to čim prej popraviti. Bom rekel, odpraviti napake je delo, ampak je tu i koncentracija na tekmi, je odgovornost, je to, da ko se ti boriš, dajmo reči za obstanek, si ne moreš na tekmi privoščiti take napake kot si jih mi. Treba biti dosti bolj enostaven in dosti bolj zbran. In to v Rogaški smo bili, danes nismo bili in to nas je drago stalo. Sedaj pa še preverimo, kakšna je vremenska napoved za ta teden. Danes je bil v naših krajih jasen dan. V Krajinskem parku Goričko, v Lendavi, Radencih in v Murski Soboti je bilo v povdne namerjenih okrog 8 stopinj Celzija. Jutri bo oblačnost od jugu zahoda naraščala, popoldne bo na zahodu in jugu začelo deževati. Pihal bo veter južnih smeri, ob morju jugo. Najnižje jutranje temperature bodo od -4 do 2, ob morju okoli 4, najviše dnevne od 11 do 16 stopinj Celzija. Najnižje jutranje temperature v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in v Mariboru se bodo gibale okrog nič, po dnevi med 16 in 17 stopinj Celzija. V sredo bo pretežno oblačno. Dopoldne bo deževalo predvsem v hribovitih zahodnih krajih, popoldne pa se bo dež od zahoda razširil nad vso Slovenijo. V četrtek bo na vzhodu dokaj sončno, drugod pa zmerno do pretežno oblačno. V hribovitem svetu zahodne Slovenije bo občasno deževalo. Piha bo jugozahodni veter. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od 6 do 10, čez dan od 17 do 21 stopinj Celzija. Toliko za danes v Pomurskem dnevniku. Več informacij o dogajanju v Pomurju pa najdete na naši spletni strani www.tvdeja.si. Vsem mamam pa ob današnjem materinskem dnevu želimo vse najboljše in hvala vam, ker ste. Hvala za pozornost in lep pozdrav do prihodnjič.